Najin razgled. Papuči za 1 euro s Primarka, ko sploh ne vem, če še imam podplata. Kje smo se ti zgubila, gospa s torbico? Odkot sem pa vas zabrisal? Z mesta sem. A rabti kak prevoz? Ne, hvala. Kaj vam kakega kamejota pokličem? Kako limuzinco bi jaz imela. Tega pa nimamo. Tam pa je najno mestece. Tamlele. To najnih Hyundai z more.